se na tak način razvijamo čez celo življenje, da vzpostavljamo odnose. Za mamico je pa odnos stvar njenih kapacitet in tega, kar je ona zmožna dati. Ker v simbiozi je zelo pomembno za starša, da je sposoben vzpostaviti stik z otrokom. Ne? Gre za, gre za to, kako ti, kako ti otročka gledaš, kako se mu nasmeješ nazaj, kaj tvoje oči sporočajo otroku, ko ga imaš v naročju, ko te pokliče, ko zavriska. Torej vsak odziv starša je v resnici v vlogi zrcaljenja otroka, kar pomeni, da smo starši v bistvu zrcalo otroku. Mi smo njihovo ogledalo in vse, kar otrok vidi v nas, verjame, da je v bistvu njegovo še takrat. Ne? Torej, mi smo v zelo odgovorni poziciji odsevati njegovo vsebino in s tem v resnici dajemo podlago za njegovo samopodobo. Strokovnjaki pravijo, da otrok do takrat obstaja samo v maminih očeh. Kar pomeni, da če mamica ni sposobna ozrcaliti ljubezni, otrok nima izkušnje, da je vreden ljubezni. Otrok nima potrditve, da ima pravico obstajati, da je. Tako da je zelo pomembno in ne gre to za to, a mi to hočemo dati ali ne, ampak gre bolj za to, a smo sploh sposobni to dati. Ne? Tako da v tem primeru je res odgovorna vloga in sama lahko povem, da je težko, ker če nimaš teh kapacitet, jih je zelo težko dati. Ne moreš se iskreno veseliti, če ni veselja v tebi. Ne, ne moreš vračati te ljubezni, če je sam nisi dobil. In je zato od staršev, jaz jim vsem polagam na srce, ne, da če začutijo to, da grejo v iskanje odnosov, ki bi jim lahko pomagali to dajati. Ne, da to ni nekaj, kar se kar tako samo po sebi razreši.